Zaznavanje kemičnih snovi v okolju je najbolj prvinski in najprimitivnejši čut, razvit že zgodaj med evolucijo. So imeli že najprvotnejši organizmi bakterije pred več milijardami let v obliki preproste kemorecepcije. Kasneje, pred več kot milijardo let, je bil voh tudi prisoten pri praživalih, enoceličnih organizmih, ki so živeli v vodi in so se na tak način orientirale, kje je hrana, umikale so se lahko s strupenim snovem in se orientirale v prostoru. Pri vohanju z receptorji v nosu zaznavamo pline v vdihanem zraku. Če snov ne hlapi, je ne vohamo. Molekule vonja torej v nos pripotujejo skupaj z zrakom, nato se raztopijo v sluzi. Od tam vohalne čutnice, živčne celice z dolgimi dlačicami, to informacijo prenesejo do možganov. Več, ko imamo čutnih celic za voh, več različnih vonjav lahko prepoznamo in bolje vohamo. Pri naših prednikih je tudi voh bil pomemben, da so se orientirali v prostoru, našli ustrezno užitno hrano in se izogibali strupenim snovem, pokvarjeni hrani, recimo snovi, ki so jih lahko že takrat ogrožale. Voh nam pomaga pridobiti izčrpne informacije iz okolja. Tako si ustvarimo celostno in večdimenzionalno podobo fizičnega okolja ter ljudi in živali okoli sebe. Pomemben je tako za našo socialno interakcijo, kot za prepoznavanje pozitivnih in negativnih vplivov iz okolja. Pri sodobnem človeku je tudi voh zelo pomemben. Morda se tega niti ne zavedamo, ga nekoliko zanemarjamo. Imamo vendarle precej sposobno čutilo za voh. Res, da je vohalni epiteli 40-krat manjši kot pri psu, vendar vseeno zmogljiv. Vsi vemo, da nas živali v gozdu divjad lahko zavoha. Marsikdo se pa ne zaveda, da tudi mi lahko zavohamo živali. Voh je pomemben v vseh obdobjih življenja, vendar ga slabo razvijamo in največkrat ne uporabljamo popolnoma. Voh starostjo peša. Je pa zelo razvit in pomemben že pri novorojenčkih. Druga čutila so nekoliko manj še izostrena v prvih tednih in mesecih življenja. Voh je pa že takoj po rojstvu že močno izostren. Dojenček zavoha mamo, zavoha sestavine mleka, lahko celo zaznava, kaj je doječa mama jedla pred tem, ko je dojila. To ima nek smisel tudi za preživetje otroka in človeka. Pozneje v življenju nas von najprej opozori na morebitne nevarnosti, kot so ogenj, plin, zažgana hrana in podobno. Z evolucijskega stališča je to, da nam nekaj smrdi, varovalnega pomena. Tistega ne bomo pojedli, smradu se bomo poskušali izogniti, to, da nam nekaj diši, pa v glavnem pomeni, da je za nas dobro.